Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Live. Danes je z mano Vesna iz plesnega društva Salangazija, ki uči Bollywood, indijske plese in tudi orientalske plese. Ste pa tudi plesno-gibalna terapevtka, kaj ne? Najbolje, da nam Vesna zaupa svojo zgodbo, kako si pričela s plesom, kako si pričela s temi različnimi stili, kje si izvedela za njih in kaj te je pritegnilo na njih. Ja, pričela sem plesati že kot 5-letna punčka. Takrat sem začela z baletom, potem sem šla prek džeza in sodobnih plesnih tehnik, sem se potem usmerila v orientalski ples. In nekaj let potem sem pa srečala indijski ples in to je potem postal ta moj glavni repertoar. Temu sem dodala sicer tudi družabne plese in flamenko, ampak nekako tukaj je ostalo moje srce. Ampak tudi ste kdaj obiskali Indijo? Dvakrat sem bila v Indiji. Bila sem tam tudi na plesnem tečaju, na izobraževanju pri svojih učiteljih. Enkrat v Južni Indiji in enkrat v osrednjem delu pri Bombaju. Plesi, ki jih plešeš, izhajajo iz tujine. Tako da verjetno si se tudi kaj več izobraževala v tujini. Omenila si, da si šla v Indijo, tudi kje drugje? Ja, bila sem dvakrat v Indiji, bila sem v Egiptu in pa veliko sem se vozila v Avstrijo, v plesni center, kjer so se dogajale različne delavnice učiteljev, ki so prihajali iz Amerike, iz Egipta, iz Indije, iz vse mogočih držav. In tam je bil res center, kjer se je ogromno tega znanja kalilo. To je bil Dunaj? To je bil Dunaj, ja. Dunaj, tudi v grad sem hodila, ampak največ na Dunaj. Indijski ples pa Bollywood pri nas nista tako zelo prepoznana. Oziroma vi verjetno že veste, koliko velika je ta skupnost, ampak mogoče, če nam lahko malo več zaupate o teh dveh stilih, tudi razlike med njimi, ker včasih si nekateri, ki ne poznamo toliko indijski ples, predstavljam, da Bollywood je indijski ples, ampak je veliko več indijski ples, kaj ne? Ja, torej imamo klasične indijske plese, ki jih je 7 osnovnih stilov. Jaz plešem enega od njih, to je Bharatnatyam, ki je nekako eden od bolj poznanih. Bollywood je pa mešanica plesnih stilov, kjer je sicer glavna nota indijska, vedno so pa dodane zraven ali jazz, hip-hop, sodobni ples, balet, različno. Bollywood je filmska industrija, ki pa je skoraj vedno prepletena s plesom in petjem. Predvsem je veliko filmov posnetih Bollywood, ne? Zelo veliko in v njih se veliko pleše in poje. In pleše se različne plesne koreografije, ki so mešanica od bolj klasičnih do skoraj čisto modernih variant indijskih plesov v povezavi z drugimi plesnimi stili. Kateri je pa bolj popularen v Sloveniji? Kje se sploh... Bollywood je sicer popularen, se mi zdi bolj poznan, ker ljudje gledajo filme. Kljub temu jih pa zaenkrat še vedno več plese klasični indijski ples. Ker pa mogoče tudi zato, ker je daljša tradicija tega klasičnega indijskega plesa pri nas. Koliko časa pa je že indijski ples in Bollywood, koliko časa sta prisotna v Sloveniji? Mislim, da so leta 1995 prvič imeli delavnico indijskega klasičnega plesa na Javnem skladu za kulturne dejavnosti. Takrat sem ga tudi jaz srečala. Bollywood je pa kasnejši. Jaz sem ga začela učiti, kje se bom to spomnila, okoli let. Se ne spomnim več, ampak ne vem, 2000, tam nekje, 2005, najkasneje, prej že, no. Tam nekje sem jaz začela z Bollywood delavnicami in potem se je počasi začelo to širiti naprej, no. Torej prisoten kar že dolgo let pri nas. Ja, ampak vedno je to majhna skupnost. To je v slovenskem krogu nekaj eksotičnega, posebnega. Omenili ste, da ste bili tudi že v Indiji. Ali bi lahko primerjali, kakšna je plesna skupnost tam in kakšna je recimo pri nas? Ja, predvsem glede klasičnega plesa lahko govorim. Klasični indijski ples v Indiji plešejo otroci, zelo veliko otrok, potem pa šele v odrasli dobi nekatere ženske. Tako da to je razlika pri nas in tam. Pri nas večinoma pričnejo plesati odrasle osebe. Tam plešajo tako moški kot ženske, večinoma sicer ženske, pri nas skoraj izključno ženske. Potem tam je ples malo bolj povezan z duhovnostjo, pri nas je pa to pač plesni stil.
plešete že veliko let. Ja. Tako da v tem času se je zagotovo našel kakšen res tak smešen trenutek, pa tudi kakšen trenutek, ki vam je pa res se vtisnil v spomin kot nekaj res posebnega v vaši karieri. Ja, mogoče en smešen trenutek je bil, ko smo v eni predstavi dokaj pozno dodali nek glasbeni vložek in smo potem predčasno tekli na oder. In potem tam smo morali malce se znajti. To je bil recimo en tak smešen dogodek, ko nismo bili pripravljeni, znajdli smo se pred publiko in nismo vedeli, kaj naj zdaj delamo. In potem smo pač improvizirali in se nekako znašli in smo se potem še leta temu smejali, kaj smo počeli. Dogodek, ki se mi je vtisnil v spomin, teh je veliko. Zelo rada se spomnim, ko sem plesala s svojim učiteljem Učvalom Bole, ki je že umrl. Z njim je bilo res posebno doživetje plesati na odru, ker je bilo kot neka duhovna izkušnja na pol. Torej ste tudi nastopali skupaj z njim? Ja, zelo veliko sva skupaj nastopala in med nama je bila vedno neka taka povezanost, neka usklajenost, tako da sva vedno zelo usklajeno delovala v plesu, čeprav nisva veliko skupaj vadila, saj je prihajal v Slovenijo 2-krat na leto. Je pa prihajal iz Indije? Iz Indije je prihajal v Evropo, pri nas je bil mogoče 2-krat na leto, po 10 dni, 14 dni in takrat je pač poučeval tukaj. Kot si omenila, plešeš različne stile. Med njimi so gotovo različni učitelji, s katerimi si delala in mogoče tudi takšni, ki so ti inspiracije, mogoče jih še nisi spoznala ali pa si delala z njimi, kateri bi to bili, ali pa mogoče kakšna inspiracija, ki jo jemlješ od drugod, ne od samih obstoječih učiteljev. Včasih so me inspirirali učitelji, pri katerih sem se izobraževala več let v Avstriji, saj so prihajali iz Egipta in so mi res veliko dali, veliko so me tudi spodbujali. Pomembna izkušnja je bila pač tudi ta tujina, kjer je bilo dosti več znanja kot pri nas. Jaz sem bila pač le ena od osnovne platforme plesne te. Tako da včasih so bili oni moja inspiracija. Danes bi pa rekla mogoče, da gre bolj za kakšen trenutek, kakšen gib, kakšna situacija, ki me spomne na neko možno izvedbo v plesu. No? Bolj bi rekla, da na tak način dobivam največ inspiracij in pa mogoče izzivov. Glede na to, da plešeš že veliko časa, že veliko znanja imaš, kje pa zase vidiš recimo kakšne plesne izzive? Oziroma je še kak stil mogoče, ki ga želiš še dodatno nadgraditi? Z veseljem bi se učila še cel kup stilov. To je nekaj, kar bi z veseljem zavrtela uro nazaj. Ampak pač čas gre svojo pot. Kaj bi mi bil pa res izziv, je pa, da bi lahko delala z res profesionalno skupino. Kar pomeni, da bi bila to skupina plesalcev, ki so visokošolani in imajo čas samo s tem se ukvarjati. To je pa neka želja, vizija, ki je na žalost zaradi okoliščin težko izvedljiva. Je pa nekaj, kar bi me res veselilo, ker bi takrat lahko ples šele dobil res prave razsežnosti. Tudi nastopate potem sami? Nastopam sama, nastopam skupino, imam zelo dobro skupino, ki je zelo visoko, zelo kvalitetna, dolgoletni plesalci so, ki so res tehnično zelo dobri. Da imamo precej nastopov. Ples nam da veliko. Zdaj zagotovo je kakšno znanje iz plesa, ki ste se ga naučili, ki ga mogoče lahko aplicirate tudi v vsakdanje življenje. Je kaj takšnega, tudi se vas dotaknilo? Recimo veliko je samozavesti tukaj, lahko zelo veliko na samozavesti pridobiš, na poznavanju telesa, na pravilni drži, zdravi drži, družabnosti, stikih z ljudmi, vztrajnost, koncentracija, pomnjenje, ustvarjalnost. Tega je malo morje. Je kakšen nasvet, ki bi ga podala plesalcem v zvezi s plesom? Da je najbolj pomembno plesati srcem, tehnika pride. Je kakšen plesni gib, ki ga imaš ali najraje, ali gib, ki ga vedno narediš kot nek tvoj prepoznaven gib? Zdaj, glede na to, da plešem nekaj različnih stilov, bo to zdaj težko eden, ne? Ampak vsekakor je bil
en plesni gib, ki sem ga potem tudi uporabila pri znaku plesnega društva in mi je predstavljal nekako nek razcvet, odpiranje. Je bil ta kot nek, vsaj tukaj glede rok, in pa tudi noge v posebnem položaju. Si pa pripravila en kratek izziv tudi za naše plesalce? Ja. Za plesni izziv sem vam pripravila krajšo Bollywood kombinacijo, pa poskusite tudi sami. Vesna, najlepša hvala, da si vzela čas za današnji intervju, da si dejansko predstavila zgodbo Bollywooda in indijskih plesov tudi pri nas. Plesalci, upam, da ste izvedeli kaj novega in da se mogoče v novi sezoni pridružite Vesninim tečajem. Tako da, Vesna, še enkrat hvala. Hvala tebi. Se vidimo čez dober teden. Srečno!